A se spomnite mlade dame iz Murgel, ki je pri prijateljih na NLB dobila skoraj 1 milijon evrov posojila, če tudi ga po nobeni logiki ne bi smela dobiti? Ja, super. No, afera se je ta teden približala koncu. 3 bankirje so postavili pred sodnico in prepričan sem, da bomo končno v zapor poslali vsaj eno barabo. Bankirji so nedolžni in to ne katerikoli bankirji. Tisti, ki so Simoni Dimnic podarili nerazumno, ugodno in slabo zavarovano posojilo za obnovo njene rezidence v Murglah. Tako je odločilo sodišče. Sodnica je razsodila, da Veselinovič, Narat in Vičič niso zlorabili položaja, niso oškodovali banke. Fajn, sodnica. Fajn je pokazala, da so naša sodišča fenomenalna, če imaš dovolj vplivne frende. 3 bankirji so Dimičevi dali 700 jurjev posojila na lepe oči. Priznam, Simona ima lepe oči, tle se vsi strinjamo. Ampak da je pa 3 desce nad Mudrilami, pa ni jasno. Kaj je še naredila, da si je odobrili tako veliko posojilo? Pa mi vi povejte. Da si predstavljal, da si bankir, k vam pride ženska, ki na mest zasluži manj kot 2 jurja, pa reče, da bi rada imela 700 jurjev. A se ne bi začel režati v glavo, pa da še kakšen vic povej. Kaj imam še 3 ure do malce. Te bankiri tega niso storili. Pa dajmo vprašati enega od teh tipov, zakaj. Simone Dimnic ne predtem, ne potem, ne poznam, je vplivna oseba, zato je tudi interes banke, da ima take osebe med svojimi strankami, ker je to mogoče pridobitev tudi drugih strank. Jaz nje ne poznam, je pa zelo vplivna. Danes zjutraj sem ful srav, sem ni vidrek. Naravno si iz ust enega od obtoženih. Simoni Dimnic so na lepe oči dal skor 1 milijon evrov posojila, ker je vplivna oseba in je, ker je fajn imeti take frende. Kar pomeni, da je razlog za bančno luknjo to, da so ti impotentni bankiri nesposobni dobiti prijatelja po normalni poti, ki vsi ostali, prek Facebooka, in da jim ob 3 zjutraj pišeš masna sporočila. In kako je izgledal obisk banke? Ej, fant, jaz bi pa 700 jurjev posojila. Jaz sem ti tega ne moreš plačati. Daj, saj imate on paket za vpliv, ne? Če ufrka v narod plačal, se državna banka, niste? 2,5 milijarde evrov vašega denarja smo zmetali v bančno luknjo, ki so jo skopali prav s posojili vplivnim ljudem, s katerim so bankirji hoteli biti frendi. Oni sem hočejo, da jih ima nekdo rad. Ampak ni vse tako črno, narod moj. Nova Ljubljanska banka, ki bo po novem znana kot najraje ližemo barabam, bo vsem komitentom ponudila... Tale banka bo vsem komitentom ponudila čisto nov paket, oglas pa je že zunaj. Ste vplivni, a ne preveč bogati? Hočete ugodno posojilo, ki ga navadna raja ne dobi? Potem v najbližji enoti NLB vprašajte za kreditni paket Dimnic. Smešno nizke obresti in kar 30 let odplačevanja. Najlepše pa je, da sploh ni treba, da ste ga sposobni odplačati. Vi nam samo obljubite, da nas dodate za prijatelja na Facebooku. NLB. Najraje ližemo barabam. Navali! Navali! Pejte na najbližjo NLB, pa rece, da je 1 milijon preko paketa Dimnic. Pa rece, da sem vas jaz poslal. Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.